Danes smo lahko spremljali razpravo o tem, kaj bi lahko bilo, pa kljub temu, da je bilo priložnosti za desno stran neizmerno. Nikoli tega, kar so danes napovedovali, niso uresničili, ko so imeli oblast v rokah. So pa uresničevali marsikaj od tistega, česar se očitno danes sramujejo. Pa je prav, da ljudje ne pozabijo. Danes je bilo v interpelaciji glavno govora o zgodovini. Nekateri so zašli v polpreteklo zgodovino, nekateri malo bližjo, nekateri so se ukvarjali z muzeji, vsi pa so si pripisovali zasluge in jih dobesedno privatizirali za nekaj, kar je bil največji podvig celotnega naroda. In jaz mislim, da je to dovolj dober pokazatelj tega, kje stojimo. Ali je danes res debata o tem, kdo je bolj zaslužen za zgodovino, ali se bomo raje ukvarjali s tem, kaj je tisto, kar tare ljudi. Vlada je zazrta v prihodnost in pri tem bo tudi ostala. In zakaj sem danes hvaležen? Zaradi tega, ker se je danes pokazala bistvena razlika. Tudi v tem, da nekateri še danes v parlamentu obračunavajo s civilno družbo, ker si ne morejo pomagati. In ne razumejo, da je edino spoštljiv in odprt dialog tudi s civilno družbo lahko pripelje do česa? Napredka v družbi. Na eni strani imamo stranko SDS, ki črti in krivi civilno družbo za vse hudo, kar se jim je zgodilo, verjetno za vse svoje poraze, pa bi si jih morala pripisati sebi. Na drugi strani sem se sam srečal danes s predstavniki civilne družbe, s Pavletom Ruparjem. Srečal sem se v preteklih tednih s predstavniki kmetov, z gospodom Žvegličem in Medvedom. Zakaj? Zaradi tega, ker verjamem, da tudi s spoštljivim dialogom tistih, ki so na nasprotni strani in predstavljajo civilno družbo, in samo s spoštljivim dialogom lahko pride do napredka. A je kdo od vas zaznal, da bi se želel gospod Janez Janša srečati z Niko Kovač ali Jašo Jenullom? Smejejo se. To pove vse. Posmehovanje civilni družbi je tista ključna razlika, ki nas, ki verjamemo v spoštljiv kulturen dialog in demokracijo in pravno državo, loči od njih. Jaz sem vesel, da ljudje danes lahko to ponovno vidijo in da tega ne bojo nikoli pozabili. Ker mi nismo danes tu zato, ker je bila to naša bolestna ambicija, mi nismo tu zato, da bomo uresničevali svoje materialne ambicije, mi smo tu zato, ker so nas sem poslali ljudje, zato, da so rekli ne tej politiki izključevanja, manipulacij in ustrahovanja. In žal, resnica marsikdaj ne pride do ljudi in ljudje pozabljamo. Zato mi je danes res všeč, da se je ta debata odvila na tak način, kot se je, da nas je marsikdo spomnil tudi na to, kakšne so bile zaveze in dogovori pred osamosvojitvijo vseh strank in da je šlo resnično za vse nacionalni projekt. Danes pa se poskuša z njim kititi samo ena stran. Seveda jim pri tem nihče ne nasede, niti ne verjame. Zakaj pa resnica mogoče res ne pride do ljudi in zakaj je danes prav? Zato, ker nihče v koaliciji ni lastnik nobenega medija, ni lastnik nobenega časopisa, ni lastnik nobene televizije, niti ni ugrabil javne RTV-ja. Je pa to uspelo načrtno nekomu drugemu. In zato sem hvaležen, da danes v neposrednem prenosu lahko ljudem povemo tisto, kar je res. Lahko povemo ne samo, kaj smo obljubljali, ne samo, kaj bi lahko naredili, če bi hoteli, ali če bi dobili le priložnost, ampak kako smo se soočili z realnimi problemi. Kako smo se soočili s problemom podražitve energentov, podražitve hrane, ki še vedno ne verjamete, ampak a vsi mislite, da so res Avstrijci pa Italijani neumni, ker hodijo tankat v Slovenijo? A vsi mislite, da so Hrvatje neumni, ker hodijo kupovati hrano v Slovenijo? Ne. Tisto, kar zavračate, je realnost, ker ves čas živite v preteklosti, ker je to, kar vas determinira. Mi se pa soočamo z realnimi problemi danes. In najprej sem mislil povedati naslednje, da mi je žal, da moramo biti tukaj 14 ur, ker bi lahko teh 14 ur porabili za to, da bi se
še bolj posvečali spremembam v zdravstvu, še bolj posvečali spremembam, ki jih družba potrebuje, zato ker jih nihče, vključno z vami, ki ste imeli 3 vlade, ni naslovil dolgih 15 ali 20 let. Nobena od korenitih sprememb se sploh ni naslovila, še manj začela. Res mi je bilo žal, ker sem mislil, da gre za 14 izgubljenih ur. In hvala vam, ker ste me prepričali v nasprotno, ker ste v teh 14 urah odprli ljudem oči o tem, kje živite. In ta čas, ko se boste vi verjetno tudi v prihodnosti ukvarjali z muzeji in preteklostjo, bomo mi raje posvetili temu, da bomo delali za dobro ljudi. In to je tisto in edino, kar nas tudi navdihuje.